Čeprav ne maram, da je moje telo odkrito in ne maram s svojim videzom nasplošno projicirati neke pretirane seksualnosti, s čevlji grem pa rada popolnoma čez mejo in to je najbolj čisti ekstrem. Je seksapil v tem, definitivno. In je seksapil, ki ga rada izražam. Edini seksapil, ki ga rada izražam. Mogoče v že davnih časih, ko so bile ikone, kot je Marilyn Monroe ali pa Coco Chanel ali pa vse te modne ikone, bom rekla, so bile vedno v visokih petah. Vse, ne vem, playboyeve zajčice in v bistvu nasploh vsako žensko, ki so v bistvu dajali v ospredje, je imela pete. In to smo pač povzeli vse druge normalne punce. Pete so postale že tako močno vpete v moj vsakdan, da v bistvu se mi zdi, da sem to jaz. Jaz pač, ko imam pete obute, taka sem jaz. Ko nimam pet, to nisem jaz. Meni je ta zvok pet, ki udarjajo ob tla, to je meni tako ženstveno, seksi in še zdaj mi je všeč. Ti si Lutka iz izložbe? A mi daš za pit? A ti ne boš pile? Pete sem začel nositi, recimo, da sem bil star 10 let. Najstnik raziskuje, takrat sem tudi že vedel, pač, da sem gej. V bistvu jih nosim vsak dan, ker včasih tako pridem domov iz službe pa si rečem, ok, cool, danes boš pa pospravljal v petah, pa si dam pete gor, pa malo pospravljam, pa malo hodim, pa pol, ne vem, skadim joint, pa se gledam pred ogledalom, pa se malo vrtim v petkah, ali pa sam, da se malo slikam. Je dejstvo, da je moj dan narejen, kadar imam obute visoke pete. Takrat se počutim, da sem se zares oblekla. Dvignem se, a veš, kakor da bi si dala korzet gor, na ta način. Udoben korzet. Ej, Tina, ti si pištolo prinesla? Pa našel valjda tak ven, tu iz domata. Ajga. Te so v bistvu moji najljubši, pa tudi zdaj sem jih že tokrat sfuril in verjetno jih bom sfuril, dokler ne bojo. A se peta zlomila ali paščki popokali. Vada, fora mi je tole, a ne? To, wow. Recimo teli so čevlji s polno peto, ki so tudi tako malo športnega videza in so zelo udobni. So moja najnovejša pridobitev, pa ful so všeč mojemu možu, meni so bile zelo grde najprej, ampak sem se jih zdaj tudi navadila. Pravijo, zanimivo mi je to, da za te čevlje piše prav na spletni strani od Plizarja, da niso primerni za hojo, niso primerni za ples. Jaz njim rečem, halo, jaz lahko plešem 8 ur v njih. Ne boli me noga, a veš, ne boli me noga, padel sem mogoče 2krat v njih, pa še zato, ker je bila pač spolzka podlaga. V bistvu ta naklon spet ni toliko velik in je v bistvu ta čevelj kot copata, sploh, ko se ga navadiš. V bistvu ta bolečina, ta napor, ki pride z nošenjem visokih pet, se mi sploh ne zdi pomemben in se mi zdi, da je vredno, da sem malo višja, da sem malo samozavestnejša zaradi pet. Misliš bolečina, ko nosim pete? Utripa, boli, nimaš si s čim pomagati. Ne vem, ignoriraš to. Saj je grozen občutek, ko se zuješ čevlje, pa ko stopiš na realna tla. Vzameš pa zakup, saj mine, ne? Ampak spet je ono novo, vsakič ponavljaš eno in isto, ne? Je pač nek dedication, neka predanost. Če je to moj job, mu bom dala vse in je to moj videz in je to mogoče tudi tisto malo mučenje, ampak malce bolečine lahko tudi prija. Pravijo, da je visoke pete izumil moški, torej najbrž, mislim, jaz sem prepričana, da je temu tako pač moški, ki je želel, da je njegova ženska šibka, ampak mislim, da smo s to prakso, s tem, da smo se naučili odlično hoditi, izražamo to svojo šibkost in po drugi strani blazno moč, mislim. A vi znate hoditi v visokih petah moški? Jaz sam pa bom celo noč tako hodila, to veste. Njih sem do zdaj nosil samo enkrat, ful sem se jih želel, dobil sem jih od fanta iz New Yorka. Mi pošlje sliko in jaz vidim rdeč v plat.
Ajme, kak ne. Jaz skačem joka, veš, ono, da bi bil Tina Maze, ki je dobila zlato kolajno, sem se počutil res. Bam! Bam! Mislim, kaj pa bi lahko naredil? Lahko bi se nabildu, pa bil ful hud gejček, lahko bi pa pač pete imel. To se mi zdi pa, da je še bolj, pa sploh zato, ker je za slovensko okolje ful tabu tema, ne. Ker se mi zdi, da kot gej več dosežeš, kar se tiče podiranja tabujev in stereotipov, več dosežeš, če nosiš pete, kakor če se poskušaš nazaj držati, ne. Tudi iz tega vidika jaz jemem to nošenje pet kakor eno moč za mogoče spremembe. Danes smo v 21. stoletju in mislim, da to pač ni noben pritisk. Tudi nihče nima pravice v bistvu ukazovati, kaj moraš nositi, kako se moraš oblačiti. Jaz ne moram v službo hoditi v petah. Že delam na zavarovalnici, že včasih, ko pridem malo bolj tako na hard, me kakšni malo tako pogledajo, tako da nočem niti provocirati. Je pa res, da danes velja stas, ne. Pač veliko je, zelo je pomembna obleka, cela vizualna podoba, kar pa včasih ni najbolj pravično. Saj jaz bi šel, ni problem, saj lahko grem po centru, ampak ne vem, še vedno je una možnost, ok, zdaj pa lahko dobim po buči, ne. Obleka oziroma oblačenje na splošno mi pomeni način izražanja sebe. To, v bistvu, najbolj po domače povedano, to, kar sem navznoter. In če tudi me, ne vem, da ljudje vprašajo, joj, pa saj gremo, ne vem, saj tja pa tja, saj prideš sam do mene, zakaj imaš, ne vem, turban na glavi, zakaj si se tako oblekla? Je zato, ker ne znam drugače. Ne znam biti ne jaz in mislim, da je to zadosti v redu upravičilo, no. Zelo težko si predstavljam, kaj bi moralo priti v moje življenje, da bi rekla, ne bom več nosila pet. Predstavljam si sebe starko v petah, predstavljam si sebe čez nekaj mesecev z velikim trebuhom nosečniškim v petah. Mogoče bi bilo pametnejše, če bi imela kaj udobnejšega obutega, ampak me ne zanima, ne dam pet. Ja, v bistvu meni so pete tako kakor eno zavetje, ker mi je to en pobeg v neko iluzijo in se mi zdi, da bi vsi ljudje na tem planetu mogli živeti to iluzijo, ne glede na kakršenkoli način, da se osvobajajo teh nekih norm, ki jih imamo v družbi. You blocked me on Facebook and now you're going to die. Zdaj pač Slovenija mi tega ne dopušča. And now you're going to die. And now you're going to die.